Vsekakor, nič drugega kot boks, se pravi, za mene se vse začne z nule. Konec koncev, ja, imam pas, katerega sem lastnik in po mojem tudi bom ostal lastnik, oziroma vse bom naredil v te smere, tako kot vedno do sedaj. Ja, seveda, najlažje je priti do njega, nekoliko težjega je potem obdržati pri sebi, kaj ti vsi skupaj nekako, kdorkoli nekako sanja, čeprav Martinez trdi, da ni gledal dvoboja, ampak verjamem, da ga je. Oziroma se niti ne obremenjuje. Kakšne so vaše prednosti? Kakšne ocenite so vaše prednosti na pravne spodnike? Zelo težko govoriti o nekih prednosti, ko tukaj gre konec koncu za zelo majhne, mogoče celo nevidne razlike. Jaz mislim, da sem nekoliko fizično močnejši, kar je nekaj krat, oziroma vsi treningi so bili podrejeni k temu, da bi bila fizika tista, ki bi dominirala v tej borbi. Koliko kilogramov ste zgubili, v kolikšnem času je bilo naporno, kako je bilo zgledano? Ja, vse, v bistvu gre vse skupaj nekako po stalnicah, 8-7 kg je tisti, katerih je potrebno izgubiti in zadnje 3 dni sem imel pred samim treningom 3,5, 2,5 kg odveč, tako da v bistvu, ampak to je že nekako neka rutina, seveda vzame svoj fokus, ampak nekako že vse skupaj rutinsko premagujem. Se boste danes poročili kakšen sendvič, pico? Vsekako ne, kaj ti konec koncu potrebno bo izbirati malo bolj previdno hrano, ki ti nekaj doprinaša, se pravi veliko ugljikovih hidratov, mineralov, pica in pa to pa pride po borbi. Besedo vzel danes, se opravičujem. Jaz mislim, da je prav, oziroma prav, tak sem se trenutno odločil, zelo veliko delate in v bistvu to vam izkazujem neko pozornost, čisto majhno pozornost, to je za vse novinarje, oziroma za vse, ki me spremljate medijsko, za vas. Ja, prav gotovo moram reči, da sem seveda vesel, sicer še vedno nekako podoživljam vse to, kar se je dogajalo. Seveda tudi sem obljubil že pred samo borbo, da pričakujem izvrsten dvoboj oziroma težak dvoboj, kar se je tudi pokazalo. Martinez Rodolfo je
pokazal to, po kar je prišel, se pravi, želel si je odnesti pas, trudil se je, tudi sam bom rekel, da sem res napel veliko moči. Na koncu se je pokazalo to, kar smo veliko na treningu delali, se pravi, šli smo v pravi smeri, razmišljali smo v pravi smeri in seveda temu primerni je tudi rezultat. Škoda, da ste videli samo dve rundi, bi rad lahko več pokazal, samo ni uspelo, ne? Preslavi smo. In nič, upam, da bom spet boksal tukaj, ne? Denis, še beseda mogoče v srednjem dvoboju današnjega večera? Ja, odličen boks. Tudi že, jaz nisem samo odejena, nisem nič drugega pričakoval. On zmeri boksa dobro, ne? On zmeri... Ne, super. Kaj hočem reči, fantastični boks. Ne, res. Super boks bil. Nekaj čudesa se dogajajo zdaj v Sloveniji, mislim, da že tretjič zapored. Tretjič sem boksal, tretjič se mi je zgodilo to, mislim, da že v drugi, ja, pravzaprav drugi, tretji runde, da je levica nekako tekla. Posledično je to tudi sledilo, da nisem mogel dobro kontrolirati oziroma voditi borbe. Levica je pri meni pravzaprav roka, katera bistvo začenja vso igro. Tako da bistvo se je zadeva malo bolj zavlačevala, malo bila bolj dramatična, ampak kakorkoli vse se zgodi z nekim namenom in prav gotovo se tudi ta poškodbica zgodila z namenom. Te dni, 10 dni ne bo več praske. Veselje bo še povedno.